Ja, lep pozdrav vsem na ANSA TV, ponovno pred nami nova oddaja o Speedwayu. Seveda stopnjujemo napetost pred tistim vrhuncem sezone v Krškem ter v Sloveniji. Velika nagrada Grand Prix Slovenije na stadionu Matije Gubca 7. september ob 19. uri je tisti zelo pomemben datum in prepričan sem, da se bomo zbrali v čim večjem številu. Kot je to že v navadi, z zanimivimi gosti, tokrat sta v studiu 2, oče in sin, Krešo Omerzel, Luka Omerzel, lepo pozdravljena. Lepo pozdrav. No, Krešo, seveda legenda krškega speedwaya, mnogo je teh diplom, pokalov, priznanj se nabralo doma. Morda o tvojih začetkih, no? Kdaj so dobili? Tam v 70-ih letih, ne? Tako je. Začel sem leta 75, 20. maja, se nas je na stadionu v Krškem zbralo 140 ljubiteljev speedwaya, začetnikov. 140? 140. Huh. Takrat sem prvič sedel na tekmovalnem motorju. Uh-huh. Med tem 140 nas je bilo potem izbranih štirje, ki smo vozili prvenstvo. To je bil pokojni Jože Mauser, Sluga Rudi, Kočer Janko in jaz. To smo bili tekmovalci, nova generacija, ki smo zamenjali takratnje Evalta, Drobeža, Veneta in gospoda Nomčiča. Uh-huh. To je verjetno že poteklo na motorjih Java, ali so takrat bile še katere Java, druge znamke? To so bile dvoventilne Jave, ki so bile nekaj pripravljene za take voznike, ki bojo začeli, ker tukaj nisi vedel, bo še ta motor cel ostal ali ne bo. Uh-huh. Ker nekateri so bili kar ekstremni, so mislim, da je to hec. Se pravi, že sama selekcija v to krško, ki pa je bila nek uspeh, ne, v takšni konkurenciji vseh ljudi. Potem pa seveda tekmovalno se je pa tudi zelo uspešno začelo v Prelogu, ne, na Hrvaškem. Tako je. Prvič sem sedel na motor 20. maja, 30. augusta sem že vozil prvo dirko, to je bilo jugoslovansko prvenstvo mladincev. Tam smo se zbrali nas še 16 voznikov, samih začetnikov od Osijeka, Ljubljane, Maribora, takrat Lendave še ni bilo, ne, in Krškega, Preloga tudi, ne. Peljali smo dirko za mladinsko prvenstvo in takrat sem postal tudi mladinski državni prvak. Odlično. No in slabih 40 let kasneje sin Luka se odpravlja na ista pota, torej pota speedwaya. Kakšni so tvoji letošnji začetki, Luka? Ja, pa dobri, no. Treba s kondicijo, no. Treba trenirati čim več. Drugač pa čim več treninga, ne. Koliko treningov pa že imaš sedaj? Zdaj so bili trije. Prvič sem imel trening 6.6. v Ljubljani. Uh-huh. Potem sem pa malo kasneje, sem pa 18. junija, zdaj sem pa v Krškem prvič sedaj. In kakšni so prvi občutki na motorju? Dobri, no. Res, da je... Mislil sem res, da bo težje kot začeti, ne. Sem vidim, da je malo lažje, je, ne. Sam bo treba kar zelo struditi za velike uspehe. Uh-huh. Kaj bi ti, Krešo, se še spomniš teh prvih občutkov na samem motorju? Kako je bilo? Ograja je kar blizu zgleda, verjetno. Bede, takrat je bilo še zaščitna ograja, je bila nasip. Aha. In ni bila, niti lesena ni bila, ne. Obazina, da sploh ne govorimo. No, to je bilo tako. Kar pestro, ker ko si prišel na nasip, iz nasipa je bilo ponovno težko priti dol. Takrat je še bila konjska steza? Ja, je bila, okoli je bila še konjska steza, ja. Uh-huh. Ker je bila tudi še lesena tribuna, tudi še potem, potem 80. leta so to vse prenovili, ker so imeli, pare so organizirali, uh-huh. So tudi novo tribuno naredili in to je bil kar sprememba. Svetovno prvenstvo parov, finale, ja, tudi finale, seveda za jugoslovansko udeležbo. Ja, tudi, ja. No in kakšna je bila takrat pri tvojih začetkih konkurenca v Jugoslaviji? Smo imeli Slovenci primat ali so bili tudi Hrvati močni? No, mislim ne. Veste, smo bili kar Slovenci cel čas močni. Takrat sta obladovala speedway Kekec in Kocovan. Uh-huh. To sta bila prva dva voznika. Rivala sta bila, kdo je kjer ga premagal, ti si bil zmagovalec dirke. Tako da, ko sem začel, niti nisem razmišljal, da bi take ase sploh, imel sem jih za voznike velike,
visokega merila že in jaz nisem pričakoval, da bi ga narezal. Spomnim se potem leta 76, ko sem prvič v prvi ligi imel dirko v Mariboru, kljub padcu sem bil še vedno tretji, jaz sem svoj uspeh naredil, recimo. Spomnim se s pokojnim babičom, ko smo se potem vračali domov, smo malo si dali duška, recimo, na prve rezultate. Ne. Dolgo jaz sploh nisem razmišljal takih voznikov, recimo, kot sta bila Kekec in Kocvan, da bi to lahko kar mi kot začetniki, to je glih tako, kot če danes gledate računite enega Žagarja, enega Jurico Pavlico, to so ljudje, ki, ali pa vozniki so to, ki so kar velik korak pred vsem drugimi. Ne. So verjetno delali živčki ob Kekcu ali Kocovanu na štartni vrvici. Ne? Ja, no, ampak že šel sem s ciljem, da nimam kaj iskati pred njih. Ne. Jaz sem vedel, tukaj imam dve točke, ali če sem ne, če bil eden sam, če sta bila dva, oba dva, če smo se skupaj dobili vsi na štartu, potem bila točka. Sem bil s točko zadovoljen. In nekako stopničke so bile kar, tretja stopnička je bila že kar veliki uspeh, ker takrat je bil recimo Kekec Kocman so bili po enih pet let, so bili kar prvake, eden ali drugi. Ne. Uh-huh. In to je potekalo v Mariboru, ne, kot si rekel. Ja, prva dirka, to je bilo 4.4.76 leta. Dober spomin. To pa kar nekako še. Se pravi, danes, kot vemo, stadioni, klubi v Krškem, Lendavi in Ljubljani, Maribora ni več, ne, ni več tudi Gornje Radgone. Na Gornji Radgone tako je bil samo dolga steza. Dolga steza, ja. Tudi v Kranju, ne, mislim, da je bila steza. Pa nismo mi kako vozili. Ko smo mi jaz začel, ni bilo več Kranja. Bil je Ljubljana, Tezno v Mariboru, Krško, Prelog in Osijek, državno prvenstvo. Uh-huh. Kaj pa Srbija? Je bilo kaj? Srbija je potem čez nekaj let bila v Smederevski Palanki. To, ko se je Osijek razbil, so te družina Tominac, tam je bil oče veliki zanesenjak za to in oni so potem s pokojnim Mauserjem smo šla na prvo ekshibicijsko dirko v Smederevsko Palanko. Oni so v 48 urah naredili stezo, ker smo se mi čudili, kako to lahko, recimo, ne. Ampak mislim, da tudi s pomočjo krških funkcionarjev, ne, če se ne dobro spomnim. Mislim, da ni bilo to. Tam je Osijek je bil v Rasulu, gospod Tominac, oče Zdravka in Darka Tominca. To sta bila brata. To sta bila brata in oče en velik zanesenjak Speedway, on je veliko denarja vrgal v te fante, ne. Uh-huh. In potem, ker je bil prišel, ni bilo razumevanja v klubu, so se odločili, da bojo šli v Palanko in tam so res v 48 urah naredili stezo. Bila je res malo čudna, ne. En ovink je bil trdi, drug je bil mehki, pa smo rekli, bomo ekshibicijsko dirko naredili tako za publiko, ne. Sam potem, ko so nas stali na štart, smo mi kar začeli dirkati po svoje, neč tisto, da bi se menjavali v pozicijah, unosimo tam gore dole. In je šlo kar zares, ne? Je šlo kar zares. Spomnim se tam še pokojni Mauser, je zadev ven steber betonski, je imel presekano tak roko, je imel, ko je prišel v boks, je imel polno rokovico krvi. Dali so ga na šivanje in od tam smo se pa šla v Osijek, ne, na mednarodno dirka. Ne. Aha, Mauser kar poškodovan. Ja, kar poškodovan smo. Jaz nisem bil poškodovan, nisem padel, ampak recimo on je bil poškodovan, sem je tiste pol šive dol dal in smo šla kar v Osijek na dirka. Takrat smo šla z klubskim avtomobilom Zaslo 750 s prikolico in smo si vzeli en teden tašnjega vikenda, bila smo tam na ekshibicijski, na te dirki, ekshibicijski otvoritveni in potem na mednarodni dirki v Prelogu, v Osijeku. In potem so prišla 80. leta v Jugoslaviji, verjetno vedno večja konkurenca, tudi novi fanti so prihajali na steze. Tako je. No, v 80. letih sem šel tudi v Poljsko, naš specializacijo gor v Wroclaw. V prvi ligi sem vozil, no potem sem se vrnil domov. Potem je to vse bilo tako, enkrat celo poškodoval sem se gor na koncu. Uh-huh. Potem sem mogel voziti kvalifikacije za prvo ligo spet in tako, bilo je malo problemov. Uh-huh. Ker smo videli, da pač to nekaj ne funkcionira najbolj v Jugoslaviji, ne, takrat ni Jugoslavije. Ne. In na Poljskem, kakšna je bila to izkušnja? Verjetno drugi svet, ne? Ja, tam so bili profesionalci, tam smo trenirali, glih tako v Krškem, trenirali smo dvakrat tedensko,
četrtek in torek. Vsako nedeljo smo imeli dirko, enkrat smo gostovali, drugi smo imeli doma. In bilo to kar tako pestro. In te izkušnje ste potem prenesli seveda na slovenske, jugoslovanske steze? Ja, no. Bili smo pač gor nas je šlo štirje vozniki, šli smo Kocmut, Gerjevič je bil v Ostro-Velikopoljski, Kocmut je bil v Šentahovicah. Jaz sem bil v Vroclavu, edini v prvo ligaš sem bil. Samo enkrat smo se srečali z Albertom Kocmutom na eni dirki ekip. Drugač pa nismo se med seboj nikoli srečali. Ne. Kdo je bil boljši v medsebojnem dvoboju? Mislim, da smo bili mi, ker je bil ekipa je bila, ne, smo, mi smo bili le prvo ligaši. Ja, odlično. No, Luka, kako si pa ti spremljal te očetove uspehe? Verjetno si odraščal s tem speedwayom in to je potem tudi nekako prineslo k temu, da si se navdušil nad tem športom, ne? Ja, nisem veliko to videl, ne, ko sem... Si še mlad se. Ja, drugač pa tako, sem gledal posnetke, sem gledal pa vse, pa me zdaj ni bolj me navzdušoval na vse to, ker adrenalin pa vse, ne. To bilo z mene, ne vem. Nekaj dobrega. Očetova pomoč pride prav, kakšni ja. Na sveti, pri samih vse. Začetkih. Ja, sej, če brez njega itak ne bi tudi vozil, ne. Itak vse mi je dal, tak da, ne vem, no. Upamo seveda, da te čim prej vidimo tudi takole tekmovalno na stezah, ne? Bomo jo potrudili se. No, Krešo, vemo, da je bilo nekaj prestopov, ne, torej, vozil si za AMD Krško, potem nekaj časa za Ljubljano, nekaj časa si imel samostojni klub v Krškem. Kako je to potekalo, ta zgodba? To je bilo kar tak. Pestro karijero sem je, dolgo pestro karijero. Bil sem do 86, začel sem v Krškem. 86 smo se mogli vsi tekmovalci posloviti od špidvaja ali... Jaz sem se potem registriral v MTK-ju. Vozil sem do... Naslova državnega varga, to mislim, do 93. sem vozil za Ljubljano. Potem se smo ustanovili neki čudni klub, promotor. Tam je bil en novinar Veljko Jukić in neki to. In smo potem mislili, da bi to neki nov klub bil, da bi na novo bil tu vsem. Sam smo videli, da tu potem se ni steklo. Ne? Potem sem jaz... Bil precej razočaran, v tistem letu sem tudi na poškodbo doživel, sem bil razočaran in sem hotel že skoraj športno kariero končati. Potem sem pa jaz bil v Ljubljani pri gospodu Gavršku, ne, rekel Krešo, rekel, pa se vi ste lahko sam svoj voznik in svoj klub, rekel, počakajte. Takrat to ni bilo, ni, sploh je bilo nepredstavljivo. Ja, nepredstavljivo, kako bo to, rekel, to sploh ni problem, rekel, mi vam bomo dali licenco, ne, za klub, svojo licenco bote imeli in se, rekel, v redu, ajde. In potem sem se z enim kolegom tukaj veliko gramčem vlado, tam tako smo to debatirali in vsem, in smo potem res vse sem se prijavil in vsem, imel sem pa malo straha, veste kaj, sam sem pošlal zdaj prijavo v MTK ali recimo v Lendavo, ne. Jaz sem to vse pošilil z povratnico, veste kaj, da sem imel dokument, ker lahko bi se jaz pojavil na dirki v Lendavi pa bi oni mi je povedali, ja, gospod Omrzel, ali pa Krešo, se nisi prijavil, nisi se prijavil, ne? Jaz sem imel pooblastilo, da sem poslal, kdo je prijel, pooblaščena oseba je mogla sprijeti in jaz sem dobil nazaj. In v slučaju, ne, imel sem kar takih delikatnih stvari večkrat, ne? Potem sem pa sploh tisti minipol, sem mislil pa športno kariero kar končati. No, pa smo se pa z gospodom Vodiškom leta 94, dobila, pa je rekel, Krešo, bi vi vozil še za Krško, ne? Čeprav sem imel precej takih problematičnih stvari, tako je, ko sem bil za MTK, nisem mogel trenirati v Krškem. Ko sem vozil za promotor, smo mogli plačati treninge, 50 mark, mi je Gramčo vlado plačil 6, recimo, ne? Potem, ko sem bil Krešo Omrzel klub in voznik, sem lahko treniral, ne? In potem je to vse bilo, tega, tako da bil sem razočaran čist in smisel, ker športna karjera končati. Potem sem se srečal z gospodom Vodičkom, ki mi je rekel, bi Krešo bi vozil za Krško s šestnikom. Tako, jaz nisem delal kot sponzorjev, neč, ne. Brez sponzorjev je težko, ne.
brez denarja je težko, je rekel, pa Krešo, bomo ti malo pomagati, bomo odrekli, vsaka čas gospodu Vodiško, dok je bil, podpisal sem pogodbo, izpolnjena pogodba in vsaka čas, recimo, nikoli, ne. Potem so pa tudi malo zaštekali to tukaj. Se pravi, kariero si potem vrnil si se v Krško in si tudi zaključil kariero v Krškem. Tako je. Prišla so ta 90. leta, tudi ponovno novi fantje, recimo Gregor Pintar, Martin Peterca, konkurente iz Ljubljane, ja, tudi ja. Krčani, recimo Gerhard Lekše je bil. Ja, ja. No, takrat je bilo to enkratno. Že prej sem jaz bil recimo klubski voznik Gregorja Pinterja, Martina Peterce. Ne? Mi smo bili vsi ANTK, ne? No, povem, mi smo funkcionirali v Ljubljani. Čeprav so rekli, vedno krešo neka konfliktna oseba, pa take stvari za prepire, simo tamo gore, dole. Glejte, jaz v 8 letih, od sem gor dirkal 8 let, jaz nisem se mogel z nikomor skregati, ker vse je bilo regularno. Kar sem podpisal, sem dobil in čakajte, sem vedel, kaj podpišujem. Ne? Želim tisto, kar sem podpisal, da dobim in glede, do enega prepira ni prišel. Tudi danes smo mi prijatelji, recimo s Pinterjem, recimo z Peter so gledali zdaj včeraj, recimo po dirki, smo bili tam v Saksu, recimo smo kar, sedem, mi smo prijatelji, čeprav smo bili oštri vozniki po domačem, mi smo šli na šarf tisto, na nož, ne. Najrajši si videl, tako po domače povedano, da je počakal tam. Jaz se spomnim, ko sem gubil Simona Viko v motor, recimo, ne, sem imel prvo dirka v Krškem, ko me Pinter zadnji, imel sem 12 točk do zadnje vožnje, pa me Pinter stisnil v ograja, sem se zlamil prsnico, roko, nos, še enkrat sem šel na štar, še enkrat sem ga narezal, sem videl, smo kolega, ne, še vedno. Gremo in na kozarec in se pozdravimo in smo prijatelji, recimo, ne. Ni bilo popuščenja na stezi? To pa ne, to pa se vam, tudi včeraj, recimo, smo se glih pogovarjali, recimo, ne, zvonko to, ne, da je se vidi, recimo, ne, kako vozniki imajo žager kot žager, ki je najboljši voznik, recimo, Slovenije, ne, ampak recimo se vidi, recimo, ko je Pavlic včeraj se imel željo narezati žagarje, ne, po domačem narezati, ne, ampak recimo, in ga je dvakrat mu je vzel skalp, recimo, ne, uh-huh. na domači stezi, recimo, tako rečeno, ne. Uh-huh. In tu je tisto, in smo se glih zvonko tam potem pogovarjali, ne, to je tisto, tako on je željo imel mene premagati, jaz njega premagati, isto Lekšeta, isto Pinterja, Peterca, lejte, jaz sem včasih poslušal, koliko se je Martin, recimo, Peterca, Juškov, recimo, vesel bil pod čelado, od veselja, ker Juškov, recimo, spodaj, ko je dobil, recimo, 3 točke, ali pa nekoga premagal, konkurenco, ne, to je, ker mi smo bili res zagnani, delali smo v piko, ne. No in ravno z Zvonkom Pavlicem, torej očetom ja. Jurice, ste imela tudi en hud padec, ne, v Ljubljani, mislim, da je to bilo. Ja, točno, to je bilo v Ljubljani, in ga leta, mislim, da je bilo 80 ali 19, ne vem točno, kjer ga leta, ampak... Seveda z močno krško podporo na tribunah takrat, ne? Ja, je imel Zvonko, on je bil voznik Krškega, jaz sem bil Ljubljana, ne? Ampak tudi mnogo Krčana je prišlo za te Krešo navijati, ne? Vem, sem, veste, kako je, sem, veste, kako, meni je bilo lelo samo to, kaj jaz to nisem nalaš naredil, to je, veste, šport je takšen, naredilo se je. Veste, kako, imel sem sponzorja vsaka čas gospodu Jožetu Muzgatu, on je mene rešil, recimo, on je meni kupil 2 motorja, on je bil meni rešilna bilka, recimo, v tistih slabih časih, spremljal me vse posod in pojavili smo se, 3 dirkači smo imeli isto točk. Zvonko, jaz in Pinter. Šli smo na štart. Vsi trije hkrati. Vsi trije. Razvarjali smo za prvo, drugo, tretje mesto. Ne? In potem smo mi prišli tam na štart. Jaz sem štartil, mislim, na C, nekje tam. Pinter je bil notri, Zvonko je bil za ograjo. Zdaj, neč, ne bom forsiral prevelik noter, ker je bila neke jame so bile. Sem rekel, sem že imel prej težave, sem rekel, ne bom se pelil tam, bom se pelil raj posred. Odštartali smo, zahakali smo se, naredila se katastrofa, ne. In tudi takrat sem imel en kup težav, res katastrofa je bila. Imel sem, potem so me kaznovali, imeli smo Avtomoto zveza Jugoslavije, imela sodnika nekega gospoda iz Novega Sada, športni sodnik. On je meni dal 18 mesecev prepovedi dirkanja. Potem smo, jaz imel tukaj s kolegi, smo se pritožvali, pokazali jim posnetke velikih voznikov, profesionalnih voznikov. Računite, jaz sem bil amater, ob celem času športne karere sem jaz tudi redno delal, ne, zaposlen bil. Ne. In to smo mi vse delali ob službi. Ne. In sem pošiljal v Novi Sad dokumentacijo, da vidijo, kaj profesionalci, ko od tega živijo, ko so maheri,
pa pride do hudih pacov. In da se to nisem nalaž naredil, čeprav tam me je bolelo. Recimo, da je s Pavlicom nismo govorila 20 let od tistega paca. Prvič mi je roko dal na Ferjanovem pogrebu. Ne. No, zdaj vsaka časno, recimo. Včeri smo dal roko in zdaj se kar ne, ampak ni bilo nalaž. Moraš pa vzeti, zakupljati. Jaz sem to se na koncu poškodoval, pa ni kriv ni Simon Vik, ko sem ga zadel, ni... Čekaj, to je šport. Tak šport sem se ukvarjamo in to danes si jutri te lahko ni več, ne se vidite? Sigurno. Da smo doživeli tudi prvo smrtno žrtev recimo v Sloveniji, ne? Da pa ne govorimo o invalidih, koliko jih je, ne? Ja. Od Šanteja, Kolenkota, velik nas je, ne? Žal je pri spidvaju ravno to potrebno, da se nekaj hudega zgodi, da se potem varnost morda izboljša. Ne? No, se vam povem, zdaj je to kar varno, recimo, te blazine so zlata vredne. To se vidi, recimo, tako, recimo, takrat, ko sem jaz padel, trpel ta padec, ne, teh blazin še ni bilo. Ne. Mogoče bi bilo drugače, mogoče bi jih pa tudi zgrešil, da je bilo že toliko ven iz ovinka. Ne, ampak... Nekako je bila pika na i padec Jerneja Kolenkota v Prelogu. Ja, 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 no tako vidite se, pa lejte Šanteja, ko je bil en voznik tašen kar... Ne, vidite, padel je, komaj bi bil ob nogo, ne. Poglejte Kolenkota, poglejte Zvonka, recimo enega prvi, kako recimo hudo se je poškodoval takrat, ne. Hvala Bogu, da je to bilo v kliničnem centru in da so to... Meni žal, ko se to naredilo, ampak nikoli ne lažni sem tega naredil, ne. Sigurno. Vem sem, bile so pa obtožbe, vam povem, jaz sem se... Ljudje so hodili koli, te Hrvati, ubičujte ma, pa tako, ubil me boje, pa take stvari, ne, jaz sem sad bil, čakaj, pa ljudi, nisem najlaž naredil, ne. On je res hodil, da bi jaz bil sam, recimo, imel modric nad se, pa take stvari, pa čakaj, da naredil se, ne, to ni brems, ne, gledajte, pol je prišel ta sodnik iz Novega Sada, na konc sezone športne, kar je, na konc sezone je prišel, pa rekel, ti si taj Omer, zelo je rekel, pa daj, pokaži ti meni taj motor, ne, pa mu jaz grem pokazati, pa on prav, ka pa je ta, pigl, ne, veste, te, ko stojiš ga, neko motor cel držiš, ne, rekel, pa što je to, pa tu gor stojiš, ne. Rekel, a to je kočnica, ne, jaz sem se kar za glavo prej, sem ga ljubi Jezus, pred sodnik za šport, pa misli, da je to breme, sem, pa nema to kočnice, ne, pa kako nema to kočnice, pa je rekel, ja ću to zabrani, da se vozi, pa jaz sem bio, rekel, pa ljubi Jezus, Sveta Marija, rekel, pa voziš ti, sem, jaz ne vozim od dneva paca, ne. In potem sem dobil spremembo tiste odložbe, tako da sem bil samo 6 mesecev, kot znam, tisto leto, ne. Tako da sem lahko naslednjo sezono nadaljeval, če ne bi bilo lahko športno karjera kar končal, ne. Ne. Vse sorte se dogajali. No, danes mislim, da med funkcionarji je še malo takšnih, ki ne vedo, da bi imel speed motor, torej da je brez zavor, ne. Ja, ben, so mene čudilo to, recimo, da predsednik špido, recimo, za šport, sodnik, ne. Sigurno. Pa da on ne ve, da tu je tako pa tako, pa on pa je prav, da bo on to zabranil vas, gledajte, 50 let se že špidoval, on bo pa to zdaj prepovedal. Striček s paličko pršo, ne. Napačen posel za gospoda. Ja, ja, šla, to je predvsej napačna stvar. No, Krešo, o zaključku karijere, ne. Vemo, zgodil se je tisti grd padec, prva velika nagrada Amede Krško je to bila, ne. Potem na drugi veliki nagradi, mislim, da si se poslovil, skupaj tudi s profesorjem Hansom Nilsenom, torej večkratnim prvakom iz Danske. Kako je potekala ta dirka, no, ta velika nagrada? Se pravi, takrat si imel, že prej si omenil Simona Viga, mislim, da si njegov motor imel, ne? Točno tako. Jaz sem kupil njegov motor, jaz sem ta motor, tako jaz sem eno leto prej sem vozil Drnačeve geme, ne. Malj sem kalkuliral skozi denar in to, pa sem videl, da meni je lažje, cenejše, če bom jaz vozil druge motore, kot pa da svoje servisiraš, ne, kot servisi so dragi in ni tistega, kar bi človek želel. Ne. In potem sem se odločil, da bom vozil motor od Tomaža Drnača in sem se sva, čeprav nisem bil zadovoljen z gemom. In leta 98 sem z enim gospodom Zorkom iz Libne, smo šla v Hanover do Hans Cirka, ki je bil tuner Vigov in smo to motor dali obnoviti. In sem željo imel, da bi spet vozil ta motor. Bila smo gor, prišla smo domov in sem ga prvič probal na dirke velike nagrade. Ne. Šel sem na trening, nisem bil zadovoljen, ni to bilo, kar je bilo. Dal sem Simonu Vigu isto probat, tudi on ni bil zadovoljen z motorjem. Kakršen je bil, recimo, ko sem ga jaz kupil od njega. Ne. In vam povem, potem sem jaz vse mogel dirko, sem mogel odpelati in deveti vožnji smo se dobili
profesor Nilsson, Simon Vick, jaz, pa mislim, da je bil še lehše, ne. Tisti bateriji odštartali smo, mene je motor dvignil, zadev sem vigal v zadnjo kolo in potem je bilo konec. Bil sem tam skoraj mrtev, ne, da se rekla tako. Potem sem nekje proti Brežicah zaživel, na drugi dan smo transportirali v Ljubljano. Tam je doktor Štraus operiral na hrbtenici. Imel sem zlomljenje 12 reber, pljuča prodrena. Bilo je kritično. Ne. No, po enem letu potem sem se poslovil. Naredil sem tudi poslovilno zabavo pri Grand Prixu na Drnovem. Povabil sem se zdravnike, te zdravstvene osebje, ki so mi bili prvi športne funkcionarje nekatere in se ljubitelje speedwaya, moje sponzore in to. To je bilo tako. In takrat se je zaključila vaša športna karjera? Takrat se je moja športna karjera zaključila in potem nisem več sploh, imam še enega starejšega sina, Boštjana, ki je star 19, on nikoli ni mislil o tem špidu. Imam probleme s mlajšim sinom, imam probleme. Ampak zakaj probleme, mislite, da... Ja, vedko, nisem navdušen, da se on sposod ta cirkus. Ta cirkus je danes garaški cirkus. To je garanje. Glejte, fantje od tukaj grejo tam, sem tam. Vedno, garanje, to je garanje. Veliko je potovanje s kombijem. Veliko potovanje, vedko, pa denar moraš imeti. Danes, računite, denarja ni. Lejte, včasih, ko sem jaz začel, sem dobil klubski motor. Danes, lejte, sem fanta mogel sestaviti motor. Sam. Vse je treba sam narediti. Začel bo. Probil bo. Ne vemo pa, kako dolgo bo lahko. Ne? Ker, ko je stanje slabo, se lahko to hitro konča vse skupaj. Ne? Ja, včasih so bili res drugi časi, ne? Ker se motorjev tiče. Tudi sponzor je bilo verjetno lažje najti. Ne? Tudi stroški v končni fazi niso bili tako visoki, kot so danes, ali? Pa kaj sem, tako da vse, tako da tudi prej je to kar bilo drag hec, sem, tako da ni bilo težav, ni bilo problemo, jaz sem imel ena sponzor, recimo, ko sem jih vedno ene in iste, bil sem pošten do njih, trudil sem se, da sem bil pošten, noben me nikoli ni forsiral, tako da to je tudi veliko vredno, tako da če recimo nekdo ti nekaj ne da, pa pol zahteva od tebe rezultat, ne, oni so dali kot ljubitelji in jaz verjamem, da te ljudje niso imeli zaradi te, ker jim pač men dal recimo, 500 ali 1000 mark, da on zaradi tega imel ne vem koliko več prometa, kaj, ampak on je bil ljubitelj in vam povem, on je zato je dal. Čekaj, jaz sem imel denar, gledaj, če sem jaz lahko ob koncu športne karjere, ampak recimo koncu sezone sem si kupil Simonu Vicku motor, recimo, jaz sem za ta motor mogel dati 11.000 mark takrat. In mi je on rekel, 4 dirke se lahko še odpele z njem. In jaz sem, pa čeprav jaz sem bil prvo zainteresiran, da kupil samo agregat, mašino, ne. Potem je moj kolega pač za mano, kaj je še rekel, on hoče, da proda cel motor. Sem rekel, pa le, kaj imam jaz teh geštelov že doma, pa recimo, to ni neč, kaj pa če kaj druga razlika. Sem rekel, le, jaz če vse pospravim 8 jurjev mark, sem takrat imel, ne. Je rekel, le, jaz ti bom 3 jurje dal, pa kupimo cel motor. No, drug let mi boš pa to vrnil, ne. Sem rekel, v redu, če mi zaupaš, ne. Lejte, pa sem jaz motor imel doma, v nulo sem ga opravil, spucil, vse zamenil, preštev. Isti motor, kot sem ga že imel doma. In ko sem jaz po eni 14 dneh prišel na prvi trening, sem si videl, da je to noč pa dan. Vete, kaj se, noč pa dan, ne. Šel sem prvo na unem motorju, ki je moj bil do takrat. Prva violina bila, recimo. In potem sem šel na Vigo motor. In si videl, da to je nenormalno, kaj je tukaj, ne. In vam povem, da jaz veliko, še danes trdim, da je veliko stvari v motorjih. Da naši tekmovalci, glede, mi smo bili željni teh rezultatov, glede, vzamo enega Petrca Martina, on je imel željo, da bo bil državni prvak, pa bil vedno prvak Pintarjev Grega, recimo, ne, potem smo pa se mi razporedili ozadje, ampak on je imel željo, da bi bil prvak, on je vrgel med nam vozniki največ denarja za ta špidvaj. Se tudi preizkusil v Angliji, ampak ja, bil, dokaj ja. Neuspešno, ne? Ja, vem, vekaj sem, ni mogel agregata dobiti pravo. Ker vedete, ko si enkrat, ko je enkrat voznik prestar, jaz mislim, ne, ni, ker gledajte, če vzamemo sem Ferjana, Mateja Ferjana, ne, on je bil mlad. In en KLM, Klaus Lauš, ne, tuner, on je videl v njem in mu je naredil agregat, ko je bil takrat za Slovenijo pojem.
pojem, on se je pelo koliko se je hotel. Se spomnim, jaz smo enkrat bil z njim, se kaj ti pinte, Ferris, nekaj, jaz bi pa kupil tvoj motor, ne. Jaz sem imel, zato sem imel srečo, da men Vix se sploh motor prodal, ne, ker to zgleda, da ne smejo, ne, fantje, ne. Uh-huh. Ker je Ferjan rekel, Matej je rekel, Krešo, rekel, jaz ne smem to prodati, ne. Je rekel, tudi če men prije do strojeloma, jaz moram tašnega, zamazanega prinesti tam, ne. Zato, ker tam so noter stvari, ki niso za vsako oko. Male skrivnosti velikih mojstrov, ne. Ja, tako, 100%. 100%. Jaz vam garantiram, isto žaga, recimo, on ima zdaj dobrega tunerja, denar imajo, je veliki voznik, je ekstra lige voznik, čakajte, on je voznik ekstra lige, ne. Čeprav se tukaj nekatere fantje, kar ne. Čakajte, on je tri korake predvsem, ne. Tri korake, ne. Ja. Lejte, naš vozniki ne morajo v drugi ligi vast, Poljske, ne. On je v ekstra ligi, pa ključen voznik. Že 12-kratni čakajte, državni ja. Prvak. Ja, čakajte, to pa da ne govorimo še to, ne. Ampak on je ključni voznik, zato ima tako ceno. Vidite, da včasih je bil v Krško, je prišel na dirko, ga je avion čakal v Zagrebu, je šel za Poljsko, ne. Pol vete, da jim nekaj pomeni in da takšen potem lahko denar dobi, ne. Sam, da pa spet on zasluši, recimo, ne, v narekovajih, z dvem pikam v eni na dirki, ne, toliko naš voznik v celem sezoni je pa spet malo hecno, ne. Sam je pa voznik, ne. To ni vsakamo čas, ne. Velika je ta razlika med vozniki, ja. Yeah. Da se še malo vrnemo na kaj se daje in kaj je bilo nekoč, ne, ena zanimiva anekdota, služenje vojaškega roka, ne. Ja. To je bilo kar zanimivo pri vas, ne. Ja. Dolgo je takrat trajalo to služenje za JLA še, ne. Eno, veto, jaz sem bil, tako rečeno, 3 leta, ampak koledarska, recimo, ne, ker sem šel, bil sem jesenska klasa, pa sem bil pol celo leto, pa pol naspomlad sem se vrnil, ne. Je pa bilo res, jaz sem bil v, začel sem v Somboru, potem sem šel v Betajnico, tam sem šel v odkomando v Čento, in takrat je Automoto društvo organiziralo eno dirko, ki bi mogel jaz nastopati na njej, ne. Uh-huh. In jaz nisem imel komandirjev nobenih, tam bili smo sami vojaki. In vedno, ko sem se javljal v Batajnico, ne, sem v Krškem so rekli, vozu boš, ne. Vozu boš, sigurno voziš, ono sem tam jaz vedno sprašujem, če je kaj novega za mene, ne. Recimo, da mi bojo povedali, da lahko grem domov, ne. In pol je bilo tu nikakor neč. Bilo nas je tam sam 6 vojakov in smo mi rekel, neč, jaz domov grem. Jaz dirko čem videti, kaj bilo. In jaz sem bežil takrat domov, ne. Šel sem domov, se spomnim, pridemo jaz v Krško, se sprehadim, tako dalje proti kitajski restauraciji, sem gospoda Žigante, pokojnega videl, ne. Sem rekel, ja, jaz sem prišel domov, sem jaz dirke ne smem pelati, ne. Jaz nisem dovoljenja, ne. Potem sem pa jaz prišel, no, naslednji dan pridejo pa komandirje v, tam na našo kasarno, tisto malo, ne. In prav on, kde je Slovenac, ne, kje je Slovenc, ne. Pa vedko, mi smo imeli pošto in zdravnika, vse smo imeli v vasi in so te preostali, so rekli, v vasi je, ne, šel je do zdravnika in na pošto, ne. In po eni uri mene še ni bilo nazaj in potem je moj sostanovalc, ki je bil tudi vezist, zbral toliko moči in je povedal, da je on kot včeraj šel domov, ne. In potem je on meni poslal telegram, da lahko ostanem doma in peljem dirko, ne. Potem sem jaz to povedal tukaj, da, ko sem dobil telegram, vse kolete sem dobil telegram, lahko dirko peljem. Sem takrat se v Krškem ni trenirali in smo mi dva z Babičev Evaltom smo šla v Maribor na Tezno trenirati. In tam je bilo, tudi ena tak, bilo je suho, vse kadilo, prišla cisterna, je polila, sem šel gor enkrat, sem padel, sem zlomil tale pavc na levi roki in je bilo konc. Od dirke ni bilo neč, jaz sem bil en teden v bolnici v Mariboru, no in potem sem ostal doma kar 50 dni, recimo. To verjetno vojsko ni bila najbolj zadovoljna, ne? No, beto, nisem imel nikakršnih težav, recimo nisem imel ni produžetka, ne, ker sem bežil, recimo, pobegnil sem takrat, ne. Ni, beto, so bi kar korektni, tudi v delovni organizaciji, vsaka čas delovni organizaciji, recimo, ne. Jaz, dok sem vozil za Krško, sem imel vse. Jaz recimo sem enkrat imel prometno nesrečo, sem šel na Zlato čelado v Češko, sem imel tukaj vrhov me, ena tovornak po vozu. Drugo leto mi je firma Giuro Sale dala kombi, mislim, Golfa Volkswagnoga, ne. Kluko mi je gor namontirala, natankala mi avto, da sem se lahko vozil popred. Res, v organizaciji vsaka je čast, hvala je še enkrat. Meni je bilo lepo. Pravo bratstvo, bi lahko rekli.
Krešo, hvala za te zanimive anekdote. Ne? No, mislim, da Luka ne bo imel težav z vojaškim rokom in podobnimi zadevami. Upam, da ne, ja. Ja, definitivno upamo, no, Luka, da te bomo kmalo spremljali na tekmovalnih speedway stezah. Seveda, veliko uspeha pri treningih. Hvala. Krešo, še enkrat hvala, hvala obema. Hvala, no, spoštovane gledalke, gledalci, mi se pa vidimo po oglasih. Spoštovani, dobrodošli nazaj v Speedway vdajo na Ansat TV. Še vedno seveda stopnjujemo napetost pred Grand Prix Slovenije, veliko nagrado, ki smo jo letos nazaj pridobili v Krško na stadionu Matija Gubca. Prej smo gostili oba Omerzela, sedaj pa dva nova zanimiva gosta. Z nami sta Gerhard Lekše Geri. Dobar dan. In pa Žiga Kovačič. Dobar dan. No, morda, tokrat damo prednost mlajšim, torej Žiga, pred časom je bilo zaključeno letošnje državno prvenstvo Slovenije in Hrvaške. Letos si prvič sedel na motor, tudi tekmovalno, torej zares na dirkah si se predstavil občinstvu. Kako si zadovoljen s samim začetkom? Z svojo sezono sem kar zadovoljen, ampak za naslednje leto imam veliko večja pričakovanja. Zdaj sem letos na obeh dirkah zbral komaj 3 točke in upam, da bom naslednje leto veliko boljši. No, ampak si šele začel kar nekaj zanimivih skalpov, si tudi naredil, recimo na zadnji dirki v Krškem si kar 3 kroge, mislim, da za sabo zadrževal Voldriha. Ja, to je bila zelo zanimiva dirka za me, saj sem za sabo pustil enega zelo dobrega voznika. Vem, da sem sposoben za sabo pustiti veliko dobrih voznikov in upam na naslednje leto, da bom imel veliko dobrih rezultatov in pa imam zelo velike cilje. Super. No, ti imaš nekaj dirk za sabo, medtem ko tvoj sogovornik, torej naš drugi gost Geri, že mnogo, mnogo več. Če malo govorimo o začetkih, kako se je vse skupaj začelo? Tam konec 80-ih, ne? Ja, res je. Po tistem Hoskinsovem pokalu so zbirali mlade voznike in to je bila idealna šansa po moji zaključeni vojski in sem, ko sem prišel iz vojske, pravzaprav sem se takoj drug dan prijavil, mislim, šel na štadion, pogledati, je mogoče, ni mogoče in potem hoske sem mi pokalo, sem rekel, gledaj, to je idealna šansa, zdaj pa gremo, ne. Ko sem bil na motorju, motorji so bili veliki strošek, tle si pa dubil dobesedno motor in si lahko se preizkusil v vseh teh vrlinah, tega tekmovanja, ne, tega športa. Še klub je takrat ponudil in motor, klub, ja, takrat je klub ponudil motorje, opreme in vse. To je bila še bivša Jugoslavija. In to je bilo super. Nikjer druge v nobenem klubu, nobenem društvu, nobenem drugem motošportu nisi dobil v bistvu tekmovalnega vozila, da bi lahko to probal. Ne. Uh-huh. In tako smo začeli. To je bilo 88. leta sem prvi sedel na motor. Potem treniral, tistih 16 treningov sem naredil do konca sezone in začetek druge sezone do prve dirke. Ne? In ko je prišla prva dirka, ona čist happy, laufa, dela, prve točke in potem se je tisto počas stopnjeval naprej. Uh-huh. Pa si podobno kot že Krešo je govoril, ko je on začel tam v 70-ih letih, to je bilo tam 100-150 fantov, ki so poskušali speedwayom, ki so tam bili v tistem izboru in potem so samo 4. Na koncu selekcionirali. A je tudi pri tebi še tako bilo? Pri nas je bilo, ne vem točno, koliko nas je bilo, ampak kar veliko število. In ko nas je Franciji dal na motorje, vsak tisto proba, padali so, jaz sem komi čakal, da tisto probaš, tist power samega motorja. Strah mi je bilo, da ne bo rekel, gledaj, ti si pa malo prehud, ne? Boš pa eliminiran. In tako da nas je v vožji zbor, nas je prišlo, mislim, da okoli 5,
Potem pa iz treninga v trening nas je bilo seveda vse manj. Ne? Uh-huh. Na koncu sem ostal sam. Oh, super. No, Žiga, kaj pa tvoje začetki, kakšni so bili tisti prvi občutki na speedway motorju? Verjetno je sama steza mnogo ožja, ne, ko si enkrat na motorju. Ja, moji začetki so bili zelo zanimivi. Prej sem že bil veliko na motorju, kot so naprimer cross motor, nato pa sem se usedel na speedway motor in naenkrat sem začel uživati na speedway motorju in to počnem še danes. Sedaj si star 15 let, ja. Koliko časa že treniraš speedway? Speedway treniram že 2 leti, letos pa je moja prva tekmovalna sezona. Uh-huh. No, Geri, ti si pa relativno star, bomo rekli, ne? Začel s treningi, tam 20, ne? Ja, jaz sem bil star polnih 20. Polnih 20, 20 pa pol, kar prej ni bilo denarja, ni bilo, vse tisto, kaj si zaslužil, smo dali za cestne motorje ali bilo kaj druga. In potem smo pa, ko sem šel pa v ta motošport, pač smo delali pa za ta motošport, ne. In hvala Bogu, mi je ratal, da sem od prve dirke in do prve zmage porabil res 11 mesecev pa 22 dni. Hmm. In to kar v močni konkurenci takrat. Impresivno. Tudi prvi motor z elektroniko si imel v Jugoslaviji, ali kako, ne? Ja. Takrat je v Javi so naredili elektronski vžig motorja. In seveda, jaz sem bil, rezultate sem imel dobre, čeprav je bilo tisto klubsko rivalstvo veliko in sem pač mogel dlje cajta vost, da sem res zaslužil ta motor. Seveda, pričakovanje so bile, to je bil motor prva liga. Zdaj, ko boš prišel na dirko, boš kar zmagal, ampak motor je bil tukaj prehud, da se ni dal kar tako naenkrat narediti. Ne? Je treba verjetno veliko treningov odpeljati z njim. Ne? Jaz sem dobil motor na treningu, ampak nisem treniral z njim, ampak direkt na prvi štart. In to je bila katastrofa. Ne? Prehud je bil, prehud. Uh-huh. Potem smo se ga pa navadili. Ampak to je bila verjetno java, ne? Elektronska java, ja. Medtem ko Žiga, ti verjetno voziš GM, ne? Ja, že od samega začetka. Pa si poskusil, da je češko javo? Ne, nikoli, pa tudi nimam nekakšne prevelike želje. To verjetno zato, ker večina voznikov v Grand Prix serije in tudi širšem svetovnem vrhu vozi GM, ne? Tako. Ti, Gary, si pa verjetno preizkusil oba, ne? Dolgo leta sem vozil javo, potem je pa moj kolega, ko sem skupaj začela, mislim, me tudi dirkala, mi je ponudil svoj motor GM-a, tako da sem probal, ampak nisem videl neke velike vizije takrat v GM-u in sem se raj odločil za javo. Probal sem, videl sem, kaj je. In se mi je java nekako delovala, je bolj takšen delovski motor, delovn motor. Ti si bil nekako, bomo rekli, član tiste zadnje zmagovalne krške generacije, ne? Se pravi skupaj z Krešom Omrzelom, tudi kasneje Izakom Šantejem, ste bili močen tandem, ne? Močna trojica, ki je zastopila krški speedway. Ja, smo bili, res smo bili dobri, pomagali smo en drugem in normalno, če imaš ti enega ali pa dva dobrega voznika, potegneš še tretjega za sabo in tako smo krojili dobesedno en druga in rivalstvo se je že pokazalo na samih treningih, tako da smo dobesedno smo stopnevali vse te dosežke, ko smo jih potem tudi dosegali. Konkurenca je seveda prihajala iz Ljubljane, Gregor Pintar, Martin Peterca. Ja, lepo smo se vklopili tudi recimo v samih tekmovanjih, ko smo nastopali za ekipna svetovna prvenstva. Je so tudi recimo vsa ta štirpiresna delica, tako imenovana, je bila takrat Pintar, Peterca, Kreša in jaz. Smo začeli te kvalifikacije in tekmovali po Nemčiji, v Sloveniji in ko smo v Ljubljano osvojili tisto prvo mesto, je bilo to fantazija. Ne? Uh-huh. En druga smo spodbujali in normalno, da smo tudi dosegali s tem tudi boljše rezultate, bili smo boljši, hitrejši in več izkušenj smo imeli. Uh-huh. No, Žiga, ti pri svojih začetkih zadeva izgleda zelo ambiciozno, ne? Torej, starši te močno podpirajo v tem športu, tudi tvoj mlajši brat trenira speedway. Yep. Se pravi, so tudi načrti za prihodnost verjetno visoki. Ja, z bratom imava oba zelo velike, visoke cilje in upam, da nama bo uspelo, ker se res zelo trudima in v ta šport vlagamo zelo veliko. Uh-huh. Veliko časa, denarja, seveda. Vsega. No, Geri, ti si bil v samostojni Sloveniji enkrat državni prvak, ne? Katerega leta je bilo to? Mislim, da 94. Ja. Kakšni so spomeni na to? Jo, to je res najlepši spomeni.
Meni je bila želja, ko sem začel dirkati normalno v slovenskem prvenstvu, biti najboljši. In res dolgo je trajal, čeprav že drugo leto sem imel vrhunske rezultate, bil na stopničkah, ampak za lase ti zmuzne tista točka ali dve in ne moreš osvojiti naslova. Tako da spomnim se pa dober 94. leta. Največje rivalstvo sem imel v peterci, v Martenu. In ko je dobesedno za ribo zadnjo tisto predzadnjo dirko v Krškem na razmočeni stezi, se je tista lučka odprla, samo še eno dirko odpeljem, tiste tri točke sem imel prednosti, samo še to odpeljem in upam, da bo ratel. Ne? Je pa res, da tri točke niso nič v tem športu, niti motor, kakšen defekt ali bilo kaj guma, veriga. Tako gre se za en odstop praktično. Ko so pa res vsi dejavniki poklopljeni in vse deluje tako, ko more in tvoja ekipa, potem je pa to. Ne? In tega sem bil sigurno najbolj vesel. Nekako sloviš, Geri, po teh zanimivih pripravah na samo sezono, ne? Ali pa te razne kondicijske priprave in tudi vožnja po nenavadnih lokacijah. Ne? Morda lahko kaj več o tem poveš. Ja, mi smo v tem našem timu, ko smo skupaj z Mehangerjem pripravljali te motorje, smo se pač odločili, zima, mraz, kaj bi naredili s tem motorjem za čez zimo. In tako, da smo šli na vojaški poligon, Crklje. V Crklje in tle v Kolbreg, ko smo imeli včasih poligone za topove, smo enega vprašali, če lahko tam drgnemo z motorje, rekel, brez problema. In smo šli na tisto visoko travo, zmrzino, naredili 50-metrsko stezo in smo se stavili, če boš kaj se jim zdržal, 2 minute na motorju večerje ali pa gremo na pico. Ne? In ga ni bilo junaka, da bi res držal tiste 2 minute. To je bilo problem, to je šel motor po zadnjem, z malimi obrati ni bilo nobene hitrosti, nič, ampak moč pa dobiš v samih rokah in v celem telesu. Ne? In potem, ko je sneg zapadel, smo si štiftarce naredili, vijake noter čez profile, čez grife, poteptali smučam. Neke vrste speedway na ledu. Sneg, ja, in s tem motorjem smo šli na ta led. In to je bilo nekaj neverjetnega. Ko pa to daš recimo skozi, da parkrat greš na motor in ko greš na normalno stezo, lepa, v vprašanju, to so jame, globoka steza, tako rečeno, ampak ko si navajen tistega hudga, samo čakaš, da te motor dvigno, ampak tistega ni, ne? Ker tam na tistih kratkih stezah je motor dobesedno noro. In tako, da so mogoče, je tudi pripomogli, da smo mogoče štartali v sezoni malo bolj kot ostali. Dobre zimske priprave torej. Eh? Sigurno. Kaj se je potem zgodilo, Geri? V svoji karieri si v enem trenutku prestopil v drug klub, se pravi v Speedway Team Lendava. Kakšni so bili tisti časi? Verjetno razburkani, ne? V teh motošportih je izmer je problem denar. In z Andrejem, z Matjascom smo bližji prej od mojega brata, smo bili dobri od družinski prijatelji in on je bil predsednik kluba takrat. Nekako smo se tako kolegialno pogovarjali in dej prid gor, ne. In potem sem se nekako odločil in sem šel iz Krškega probati v drug klub. Probati ni greh, ne. Tako da ni bilo nič hudega, rezultate sem še zmer imel. Navijači so mi ostali zvesti v Krškem, rad sem dirko v Krškem. Čeprav tudi na moji zadnji poslovilni dirki sma skorjeno osvojila ta naslov in takrat sem se tudi poslovil, kar je bila pa najtežja dirka v karieri. Jaz spomnim se tiste dirke, ko si se v dresu Lendave vrnil na Krški stadion, bilo je ogromno ljudi. Takrat mislim, da v zasedbi Lendave tudi Denis ga je v prejšnji vdaji omenil, Karoli Lehki, ne? Se pravi, ja. Južnoafriški voznik. Kako je bilo z njim voziti, se pravi ta komunikacija? Ne, komunikacije so bile čist preproste. Čeprav moja angleščina je bolj takšna boga, ampak smo se čist komod pogovarjali. Res, da nismo dolgo skupaj z njem vozili, ker pač ni mogel se udeležiti vseh tekem. Smo pa naredili kar nekaj treningov skupaj, tako da za tiste čase se tudi Lendava malo popravila, kaj se tega tiče, tudi rezultatov. Ja, takrat ste bili močna zasedba, ne? Ja, bil je še Matjašec, Artur, pred tistem je bil recimo še Čaba. No, v tej zadnji generaciji smo pa ostali mi trije, štirje pravzaprav. Tako da ekipno smo bili kar dokaj močni. Zelo močni, ja.
Ok, Žiga, kaj pa kaj tvoji idoli? Kako gledaš na ta svetovni speedway, na tiste ase na vrhu? Moj vzornik je seveda Andreas Johnson, ker mi je zelo všeč njegov stil vožnje. In res, njegovi rezultati letos niso najboljši, ampak upam, da bo šlo malo bolje v drugi polovici leta. Ampak Johnson kar slovi po teh nihanjih forme, ne? Zakaj misliš, da se to dogaja? Nekem speedwayistu, ki je v formi, potem pa enkrat je, enkrat ni? Ne bi vedel. Mogoče ima težave z mašinami ali pa kaj drugega. Težko je reči, to ve samo on. Uh-huh. Kako so res važne te mašine, Geri, se pravi nastavitve, tudi sama steza, priprave na dirko? Ja, jaz mislim, da največji problem je sam pri sebi, ker ne znaš tudi motorja nastaviti. Vse premalo smo, tudi mi smo premalo vozili na tujih dirkališčih, poznali smo naša slovenska dirkališča, recimo še Hrvaško, vse ostalo, pa ne znaš, ne poznaš dobro terena, ne znaš nastavitve od Užiga do Zobniku. Premalo smo recimo trenirali in vozili v zuni. Če ti je pa recimo nastavitev vratala ali pa uspela, da si jo zadev, je bila pa bombica, ne? In tako da premalo je vsega tega, da bi v zuni probavali, ne? Uh-huh. Kako si pogledal na te tuje nasprotnike, ko so prihajali v Slovenijo? Recimo ena takšnih večjih dirk je bila velika nagrada Amede Krško. Vemo, takrat so te asi evropskega svetovnega speedwaya prišli, štadion je bil praktično poln, verjetno kar živčnost pred dirko, ne? Pa niti ne. To recimo, to mi potem iz leti mi je prišlo, vsako dirko sem isto odpelil, ni bilo več tiste živčnosti. Vedel sem, da motorji niso slabi, imel sem mehankar iz Avstrije, ko mi je motorja pripravljal. Tako da, vedel sem, motor je hiter, je dober, so novi deli noter in sigurno imaš nekak občutek, da bo recimo tist dan, da bo laufal. Ne? Dobro se spomnim recimo dirke, prve nočne dirke v Krškem. Zlati znak. Vsi pričakovali, kaj bo to in sem je tudi en intervju, kaj bo danes. Ne? Ja neč, bomo odpeljali, bomo probali čim boljše. In tako da res mi je takrat ratal pod reflektorji osvojiti dvakrat drugo mesto. Žal, nisem dobil pa znaka. Ne? So bili pač drugi prehudi. Pa je kakšna razlika dirkati po dnev, po noči? Veliko bolj konstantna svetloba, vlaga, temperature. Meni je veliko bolj bilo po noč, ko pa recimo po dnev. Uh-huh. Čeprav recimo to časovno, dopoldne, mislim popoldan, po noč, ne igra v bistvu vloge. Ne? Imaš pa tisto konstantno svetlobo, nimaš tudi recimo vočala sama zaščitna, nimaš tistega leska, tistega odboja svetlobe, ker recimo na določenih štadionih ti prav zasveti v oči, v momentu recimo za 2-3 sekunde ne vidiš neč. Isto, ko bi te recimo nasprotnik za šprico s materialom. Uh-huh. Kako pa ti raje voziš po noči, po dnevi? Si že imel izkušnje tudi po noči, ne? Ja, imam tudi izkušnje z nočnih dirk, ampak meni osebno je še bolj všeč nočna dirka, saj je bistveno lažje kot pa čez dan, ko ti sije sonce in vse res veliko boljše po noči, ko nimaš teh problemov z soncem in svetlobo. Verjetno tudi sonce v obliki vročine močno vpliva na dirkanje, sploh zdaj poleti, ne? Ja, zdaj je res, čez poletje je sploh problem, ko je zelo vroče in to je res zelo, zelo težko za nas. Geri, kako ti gledaš na slovensko publiko? Ja, ne vem. Problem je, predvsem je problem denar. Ni več zaposlovanja, ni več teh firm, ko so bile včasih. Mesto je bilo polno teh industrije in vsega. Normalno, da so tudi ljudje imeli denar in so si lahko privoščili tudi ogled recimo takih dobrih ali pa slabših dirk. Zdaj, ko recimo delajo 2-3 firme, je sigurno problem. Vse se vidi recimo na samih obiskih, prej recimo na Zlatem znaku ali pa tiste neke vrhunske kvalifikacijske dirke, je bilo kaj se od 8 do 10 tisoč gledalcev, ker zdaj recimo tudi na Grand Prixu jih ni. Ne? Uh-huh. Upajmo, da bo letos, ko se Grand Prix vrača, da bo obisk malo boljši, kot je bilo prejšnja leta. Tudi tujci spoznavajo Krško okolico, slovenske ljudi, kulturo. Upam, da bo se tole malo popravilo, da bo obisk boljši, kot je bilo prejšnja leta. Ne? Ja, sigurno, delamo v tej smeri. Ne? Tudi
te oddaje so zato tu, da seveda stopnjujemo napetost in vse vabimo na Grand Prix 7. septembra. Kaj pa kaj konkurenca, Gary? Se pravi, v Sloveniji imamo 3 speedway klube, Ljubljano, Lendavo, Krško. Kako je to bilo v tvojih časih? Ja, to je bilo večno, večni boji med Ljubljano in Krškem. Lendava je sicer malenko zaostajala v tej moji karieri. Res, da največ naslovo so Ljubljančani pobrali. Sem edini, ko sem jim presekal v Sloveniji. Presekal ta niz zmag. Ponosen sem seveda na to, ne? Zato sem pa tudi pomagal Žigatu, Jakatu, pomagam, hočem dobiti enega naslednika. Uh-huh. Da bi tisto, vsaj en naslov, da jim spet ukradejo. Ampak publika je bila pa vedno na krški strani, ne? Ne bo to, tudi Ljubljančani so krčani, recimo, navijali za ljubljanske voznike, navijali so za dirkača, niso gledali, kdo je kdo, pa tudi recimo, ko so bila boljša tekmovanja v Krškem, vsi so navijali za dobrega dirkača, ne? Tako da ni neki tisto. Ampak se ti zdi, da če bi recimo krčani proizvedli enega državnega prvaka v stilu Mateja Žagarja, bi verjetno tudi število ljudi narastlo? Jaz mislim, da to je predpogoj, tako kot so rekli včasih, džabja ti štala, če nimaš krave, da bi jo molzo, prvo moraš imeti dobrega voznika in sigurn, vem poseb, ko sem jaz recimo v tistih dobrih cajtih bil v vasi, ni bilo hiše, da ne bi šli na dirke. Bile ena ali dve tete so bile doma ostale, ker niso mogli iti. Vsi ostali so šli na dirke. In to je sigurn, če bi imeli dobrega vrhunskega voznika ali najboljšega, ne, bi sigurn se število tega obiska povečal. Ja, Krško je od nekdaj veljalo za posavsko planico, ne, bi lahko temu rekli. To je res lokalni šport in pričakujemo, da bo Grand Prix ponovno privabil mase. Ja, upajmo in delamo na tem, da bo res, jaz delam na tem tudi, da se bo naš voznik, ne sicer letošnjo leto, ampak v prihodnosti, da se bo okrojil res vrhunskega voznika in Žiga je na dobri poti, glih tako njegov brat. Upam, da nam bo uspel, ne? Ti seveda kot Žigatov prvi trener, kako si ga gledal, ko je začel? Se pravi, kateri so nasploh tisti prvi nasveti, ko jih da trener mlademu vozniku? Pa jaz sem ga že videl, takoj, ko ga vidiš po hoji, ga že spoznaš, da je neki noter, neki tli. In res, da v začetka so bili tisti problemi, ampak tisto, kaj sem mu povedal, tisto je naredil. In res, prav hiter je osvojil ta dirt track, polovica ovinka, cel ovinek in smo recimo se stavili tudi s tunerjem do konca sezone, da bo odpelo na full ovinek po ravnini in vratel. In vratel in zdaj pa stopnjuje vse boljši in boljši. Uh-huh. Čeprav dirke same nima izkušenj, treba še korekture narediti, popravljati in zdaj se vidi, kje recimo, kje ti fali, kje bi še nekaj dodali. Ampak leto še dolgo, do konca leta bom še tole probal spild, da bo drugo leto res tisto štartali na boljše rezultate. Ne? Pa je kakšna razlika med recimo slovensko šolo ali pa poljsko šolo? Poljaki vemo, da so nori na ta šport, imajo tudi največje število tekmovalcev. Največ razlike je v disciplini. Brez discipline, to moraš vzeti šport res s polno mero. Tukaj ni, po moje, ni tizga polovičasta, bom to, bom to. Moraš se pripravljati, če boš ti kondicijsko pripravljen in psihično pripravljen, bojo rezultati sami prišli. Če ti samo en teh faktorjev fali, boš tu nikje, ne boš pa v špici. Kakšna je pri tebi kondicijska priprava, Žiga? Kondicijsko mislim, da sem dovolj dobro pripravljen, saj sem čez celo zimo hodil v fitness in res delal na sami kondiciji in vsem, tako da sem se pripravil na letošnjo sezono in v fitness hodim še sedaj med tednom, ko nimam treningov na motorju in res držim to svojo kondicijo in formo. Pa zabolijo kdaj roke v dirki? Se, na dirki ne, ampak ko imam pa naporen teden in trening in dirka in vse, je pa ponavadi problem. Potrebuješ potem kakšen dan, da ja, prideš k sebi, ne? Seveda. Tudi sponzori, Gary, ne samo obiskovalci, včasih so bili nekako bolj naklonjeni speedwayu, se mi zdi. Vse to je logično, pač ta gospodarska kriza in je težje, ne? Zdaj je težko dobiti sponzorje. Tudi prej smo imeli velike probleme, iščeš, sami smo hodili okoli, ampak brez, recimo, brez človeka,
ki bi poznal določeno osebo, je bilo težko vrata odpreti. Jaz sem tudi mislil 94, ko sem postal prvak, da bo to pa zdaj kar samo nekaj prehajalo, ampak šele takrat vidiš, da ni to tako lahko. Ne? In sem imel res tim dober, upelan, zorganiziran, tako da smo recimo, mi je vrata odprl in smo šli na pogovore in je bilo, so bili sponzori, čeprav tisto, kaj dobiš, krat dva porabiš ali več, je pa tisto za začetek, da saj nekaj dobiš, lahko štartaš v sezoni, potem pa tiste nagrade so bile sigurno boljše, kot so zdaj. Ne? V domačem državnem prvenstvu je bilo lažje nekako, jaz ko sem v bistvu brez službe ostal, sem se s tem denarjem in preživljal, in motorje, in vse je bilo. Plus tega, da si mogel še kaj tako delati na črno, da smo lahko kaj zaslužili, da smo lahko dali za materiale, za motorje, za bate, cilindre, rezervne dele. Tako da težko je bilo prej in težko je zdaj, zdaj je še težje. Ja, seveda, težko je verjetno dosegati rezultate, če je neka redna služba, če so neke druge obveznosti. Po drugi strani pa seveda je potem potrebno več denarja, če se pa človek samo speedwayem ukvarja. Ne? Ja, denar ti pa pride, če boš imel ti velik tekem, dobrih rezultatov, ne boš, ne vem kaj, v zdajšnjih sajtih ne boš obogatev, razno recimo, da si ti gram pri voznik, se da to kar lepo živeti, ampak to je takšen tempo življenja, to si nomad, non-stop si na terenu, nimaš pravega stika z družino ali bilo kaj z prijatelji. Pozabiš, ti imaš prijatelje v tistem krogu, v dirkalnem krogu in ti si nomad, celiš se kar naprej. Tako da težko je, ne? Ne, tudi recimo zdaj zažigata, vidim, malo spremljam po Facebooku, prijatelji eno drugo, tist krog recimo iz šole, se mu je čist podrl, dobesedno so prijatelji v teh dirkalnih vrstah. Težko si najdeš cajt za ostale, ne? Sigurno. V slovenskem prvenstvu, že prej smo rekli, torej Matej Žagar, 12-kratni zaporedni državni prvak, kar je res neverjetna številka. A misliš, da je boš kdaj sploh kdo dosegel? Te številke sigurno ne. Ne verjamem. Koliko let pa misliš, da bo še Matej na prestolu? Ja, zdaj momentalno je v tej špici, spremljamo malo lige, Anglija, Poljska in ima vrhunske rezultate. Če bo tako nadaljeval, zihar še 5 let. Sigurno še teh 5 let bo v tej špici, če ne bi bilo kakšne poškodbe. In kaj napoveduješ za letošnjo serijo Grand Prix Bomet 8? Torej 8 mest, ki se seveda automatsko vrstijo v naslednje leto. Po teh rezultatih, po tem, kaj je do zdaj pokazal, jaz pričakujem, da bo nekje okoli 7. mesta. To smo že napovedali na začetku sezone, ampak mislim, dobro, se ima uspone in padce, ampak če pogledaš ene vrhunske svetovne prvake in je svetovni prvak in potem ti tako za moč, upam, da bo Žagarju ratal in da bo uspel. In napoved za krško dirko? Ja, med prve tri. Med prve tri se bo sigurno. Na stopnički bo. Če bo vse tisto špilal kak more, če bo motor deloval, če se bo zbral na samih štartih, jaz mislim, da bo na stopničkah. Kaj pa ti pravi, Žiga? Ja, jaz tudi upam na najboljše in seveda upam, da bo med najboljših 8 in seveda na stopničkah. Ne? Verjetno tudi sebe vidiš nekega dne v Grand Prix seriji. Veliko krat sem že sanjal, da se vidim v Grand Prix seriji in da se, kako se borim proti najboljšim speedway voznikom sveta, ampak to so zaenkrat le še sanje, ampak upam, da se bo enkrat uresničile. Morda tudi proti Andreasu Jonsonu. Seveda. Ja, Gerhard Lekše, Žiga Kovačič, hvala lepa za obisk v studiju. Mislim, da je to lepa istočnica, torej ta drzna napoved, da bo Žagar končal na stopničkah. Za vse vas, da se udeležite te velike nagrade Slovenije Grand Prix, še enkrat ponavljam ta datum 7. september ob 19. uri stadion Matija Gubca v Krškem. To je bilo to za danes, hvala za pozornost in do naslednjič.